Pozdravljeni, zakaj sem se odločila napisati knjigo in zgodbo deliti z vami? Zato, ker čutim, da je to moje poslanstvo pomagati vam, drage dame, da se imate rade, da verjamete vase in da naredite premik. Če vi tega ne čutite, da je to potrebno vam, naredimo to zaradi naših naslednic. Čas je, da se občudujemo, čas je, da se znamo pohvaliti, čas je. Da začnemo sodelovati, da se učimo ena od druge. Čas je, da si iskreno povemo, kdo je komu vzornica. Drage dame, čas je, da začnemo sodelovati. In zdaj bom vzela ali iz papirja in vam prebrala nekaj stavkov, ki sem se zdaj izrečevala v zadnjih dveh letih z različnimi ženskami in sem poslušala njihove zgodbe. In so se me njihove zgodbe tako dotaknile, zato sem se odločila, da moram narediti drugi korak. In vas samo prosim, da poslušate in da se samo vprašate, če ste si kdaj ponovili ta stavek v svojih mislih. Ne na glas, samo v svojih mislih. Saj vem, da ima ljubico, ampak ona je samo ljubica, jaz pa bom vedno njegova žena. Vem, da me vara, ampak imam lepo stanovanje, otroka, gremo na dopust, bom pa že potrpela. Kaj vse pa se dogaja drugim? Naj se zdere name, je imel slab dan v službi. Moram vsaj trikrat na teden spati z njim, da ne bo šel drugam. To so iz osebnega področja, pa bom nekaj iz poslovnega področja prebrala. Ne smem pokazati, da trpim, bodo mislili, da nisem dobra vodja. Kako naj sodelovki povem, da vem, da ni iskrena? Sem priznana menedžerka. Ljudje me poznajo kot zajebano, a zdaj bom pa kar naenkrat pokazala svoje čustva. Jo, ne morem več delati na tem delovnem mestu, samo moram še potrpeti zaradi kreditov, šolanja otrok, in tako, in tako naprej. Kateri me je pa najbolj zaboleval, službeno, in sem se tako vprašala, ali se to dogaja tudi pri nas, v našem podjetju Skaza. Ma, ma, se je v vseh službah slabo, bom že zgurala. Še samo deset let imam. A vi veste, kaj je deset let, pa kaj je še do konca življenja? Oh, no, med temi stavki sem se tudi jaz nekaj znašla, če sem čisi iskrena. Ona. In to je tisto, kar sem se vedno sprašvala, oziroma, kar sem iskala od partnera, sem hotela dve vrednoti, da mi je splne: da me brezpogojno ljubi, pa da, da čutim se varna. In tudi mojmu možu sem rekla, le če mi boš to dal. Uh, ti bom kuhala vsak večer, ti bom naredila večerjo, bom najboljša mamica najmlajšem otrokom, bom tvoja poslušateljica in vse tisto, kar pač sledi, tisto, kar vemo, kar pač ženske moramo narediti. Drage dame, nič ne koristi. Dokler moški ne začuti, da se imate rade, da verjamete vase in da zmorete narediti, nič ne koristi. Pa ne vem, kakšne ste lahko. To je prva stvar, kar vam želim podati. In dosti kdo mi pravi, tebi, lahko rojena si pod srečno zvezdo. Ja, res sem rojena pod srečno zvezdo. Danes si vedno rečem, da sem rojena pod srečno zvezdo. In rečem si tudi drugače: Bog me ima res rad. In res imam veliko ljubezni, samo to ljubezen želim deliti z vami. Ne želim samo, jo samo sebi dati, tudi drugim želim dati. In to tudi hočem povedati v knjigi. Ni dovolj, da imate samo sebe radi. Morate še to tudi skuhamo deliti. Ano? In prva stvar, katera je, da naredimo korak, da, da se odločite, da rečete, ok, le bom naredil to, je samo prvo, da se odločite se. se. Za me pravijo, jaz upam, da ne več, upam, da ne pravite več tako, da sem zajeban, zahtevna, temperamentna, ampak ja, sem zahtevna, zato sem danes tukaj in vedno si postavljam visoke standarde. Zaradi tega, ker vedno želim še nekaj več in jaz vem, da moja pot je še zelo lepo začrtana, taka pot, da lahko vam pomagam, da vi naredite kakšno spremembo. Verjamem v vas, ker ste res krasne in hvala, ker ste tudi z menoj. Ampak naredite si danes poseben dan in danes naredite en majhen korak, nekaj zase, nekaj, kar vas bo srečilo, nekaj, kar se bo videlo, da vas osrečuje. Želim vam vse dobro in zavedajte se, čas je, da stopimo skupaj.